Dobar dan. V kavbojskih filmih pravijo, da sta dve vrsti ljudi. Grde, umazani, zli. Ne, to so tri vrste. To so tri vrste. Da, pravijo, da so tisti, ki imajo velik pušk, pa tisti, ki kopljajo. Ne? Aha. Brav, svoje plitve, grobove. Koliko vrst ljudi je pa v politiki? Dve verjetno samo, ne? Grdi, umazani pa zli. Ampak morava dve ne, mi, dve mi so, na vrsto. Ja. Ker si se vklopil v digitalno logiko, to ja. Se pravi ena nič, ne? Ja. Misliš za pozitivci pa negativci. Oziroma domnevam, da ciljaš na to, da jih je smiselno razvrstiti na tiste, ki žrtvujejo, ki postavljajo državni interes nad zasebnega ali pa strankarskega pa na one druge. Ne? Domnevam. Tebe sprašujem, če bi se strinjal s tako logiko. Ne? Mi se zdaj dobro, ne? Veš, v danem trenutku vsakom, se mi zdi, da je ta ja. Simplifikacija še kako na mestu. Namreč, pač, ne? Mi dva svetle opazovalca ne? In morava svet, ki je zelo kompleksen, poenostaviti. Ne? Ja, ja. In včasih si prvoščiva ta luksus, ne? Da rečeva, ne, skrajno, diagram, rečeva, ja, skrajno kompleksen svet bova pojasnila na način, da bova rekla, da obstaja samo varianta A pa varianta B, da obstaja samo nula pa ena, samo plus pa minus. Ne. Ja. Potem neke idealne tipe, ki v resnici ne ustrezajo v celoti realni situaciji, ne, ker je realnost preveč zapletena. Ampak, ne, to nam včasih malo olajša misliti, kakšna situacija je. Da te povzamem. Ne? Rekel si, obstajajo tisti, ki vedo, kaj je treba narediti za državo, pa naj stane, kar hoče, kar se tiče njihovega strankarskega uspeha in obratno, obstajajo tisti, ki imajo na prvem mestu strankarski rating in uspeh na prihodnjih volitvah, za interes države pa ne zanima. Kdo je A in kdo je B? Jaz ne veva, zaradi tega, ker so zasedali zdaj za zaprtimi vrati ta teden. Včeraj so bili mende na Račem otoku, pa še to ne vemo, a so bili, ali ne? Ne, oziroma v Brunarci. Ne? Ja, ne, pravzaprav se zdaj, kar zadeva pač ti davčnih zakonov, pa tega, kar je bojda nujno potrebno za to, ali pa minimalno nujno potrebno za to, da Slovenija pač začne polniti svojo prazno blagajno, pa da pošle svoje pozitivne reformne signale, ne? Pač neka napetost predvsem med večino pa Desusom, Rjavcem, ne? Čeprav razumem, je državljanska lista pa viren, da so naša kompromisa. Nekako bi se strinjali s tem, kar je, ne? Imajo pa... Imajo pa pripombe pač. Imajo pa v primeru, da se ne strinjamo, bomo pa mi udarili svojimi scenariji C, ne? In... ali pa scenarij B, ne, med tem, ko predsednica vlade in finančni minister pravita, pač to je to in scenarija B plana nimamo, ne, ker se sicer stvari ne izidejo. Ne. Virant, sicer gre za običajno cepetanje z nogami. Ne. Ja. Desu so vedno cepetajo, kadar, oziroma njihov predsednik vedno cepeta, kadar se izven njegove stranke zastopniki interesov upokojencev dvignejo pa rečejo Rjavec je izdajalec, izdaja naše interese, pa on cepeta. Ampak zdaj, paradoks, ne, pri tem nepremičninskem davku, ne, je ta, ne, da na prvi pogled vprašanje nepremičnin nima nikakršnega skupnega imenovalca s penzijami. Ne. Je pa res, ne, da kdor se bo bolj natančno poglobil v popise prebivalstva in v genezo stanovanskega in hišnega fonda v Republiki Sloveniji, bo prišel do spoznanja, ne, pač da znaten del, ne, tam plus minus par odstotkov, ampak znaten del okrog polovice, ne, stanovanskega fonda je v lasti ljudi, ki so hkrati v pokoju. Ne? To so se mi da zadnje pogovorila. In je zanimiv paradoks, ne? Kaj konstituira upokojenca. Ne? Ne konstituira ga zgolj to, ne? Da dobiva pokojnino, da uživa sadove minulega dela, ne? Ampak ga konstituira nekje tam na drugi ravni tudi dejstvo, da ima nepremičnino. Ne? In
je ne, na nek način upokojenc, ravno zato, ker ima nepremičnino, lahko ob sprejetju nepremičninskega davka bolj izpostavljen novim dejatvam. Lahko je pa tudi bolj izpostavljen dejstvu, da mladi ljudje nimajo prihodnosti, medtem ko oni imajo svojo preteklost. Nimajo nepremičnine. Ja. Tako je, nimajo neprihodnosti, nepremičnine, stari ljudje pa imajo svojo preteklost, ki je opredmetena v nepremičninah, ki so bile mestoma trdo prigarane, to je že treba povedati, da na naši starši so zidali hiše, v nemogočih pogojih, moji že. Ne. Ampak spomnimo se pa tudi Jazbinškove privatizacije, ki je bila pa tako, ne, v enem tednu si prišel do stanovanja za ceno cenenega avtomobila. Ne. To je pa nekaj, kar... In pa še drug podatek, ta, da je v Sloveniji v svetovnem merilu kar največje število ne, lastninskih stanovanj. Ne. In zelo mehno število najemniških. In zato, veš, ja. To so se zadnje sicer že pogovarjala, se mi zdi, da je ta davčna zakonodaja mnogo več kot samo nabiranje denarja. Je praktično, kot so rekla, na nek način pogodba, spontana ja. Nova družbena pogodba. Ne. Ja. Ampak deva se k temu vrniti. Ne? Se pravi... Pri nepopularnosti sva. To se pravi, imamo polovico upokojenega prebivalstva, ki lahko grdo kaznuje politike, ki ne bi zadovoljevali njihovim interesu po status quo. Ja. To je to, ne? Imamo nekaj, kar je treba narediti, ne? Se pravi, nekaj, čemer se reče proračun, ki ga je treba pod črto nekak zapreti. Ne? Ja. Če ga ne zapremo, so stvari še slabše in pač ideja je, v redu, ne. Ne bomo zelo zategvali pasov, ne, bomo probali nekoliko več davščin pobrati. Uh-huh. Zdaj se pa zadeva ne izide zaradi tega, ker je, če jaz prav razumem, ne, Karl Erjavec ocenil, da mu to na volitvah prinaša pogubo. Ja. Ocenati, da bi mu to res prineslo pogubo, je nemara podcenjevanje volilnega telesa. A ne? Seveda, zdaj, če je on v izhodišču svojo igro, on in njemu podobni ali pa katerikoli drugi politiki, če so v izhodišču nastavili nepošteno politiko, potem bodo prej ali slej žrtve nepoštene politike. Ne? O tem ne more biti dvoma. Mislim pa, da bi bilo podcenjujoče do upokojencev. A ne? Ki podcenjujoče bi bilo reči, da ti ljudje ne razmišljajo in da se ne zavedajo parametrov družbe in prihodnosti in se mi zdi, da upokojenci razmišljajo približno takole. Mi smo v povprečju garali. Ne? Imaš ja. Veliko upokojencev, ki so se dobesedno presejali skozi življenje. Imaš pa upokojence, ki so prigarali svoje. In oni tega pač ne želijo dati. Ne želijo pustiti poniževati svojega lastnega življenja in svojega dela in jih zvesti na nek skupen imenovalec socialističnih dobičkarjev. In ti ljudje bi z velikim veseljem prispevali k reševanju države, seveda pod pogojem, da bi videli, da se država resnično rešuje. Ne pa, da se v bistvu poskuša na eni strani na širšem vzorcu ljudem nekaj vzeti, ne? Hkrati bi pa sodobni dobičkarji od tega profitirali. Se mi zdi, da niso na tem samo upokojenci, ampak so vsi delovni ljudje, zlasti srednji sloj, oziroma tudi javna uprava, šolstvo in tako naprej, ne? Zdravstvo. Ne? Ko se na eni strani pač ljudje zavedajo realnih dejstev, številk se zelo močno zavedajo, hkrati pa niso pripravljeni popustiti v svoji nameri ne se dati, ne, toliko časa, dokler bodo recimo v zdravstvu videli, ne, da se zategujejo pasovi pacijentom in zaposlenim, hkrati so pa investicije megalomanske, milijonske, neusmiljene, skratka, da se noter pasejo lobiji, ki to je leglo kriminala, mestoma bi lahko rekli, da je sum legla kriminala in če bi ljudje videli, da se s tem razčiščuje, potem bi na to stvar pogledali drugače, ne. Domnevam, da je tako tudi za šolstvom, domnevam, ne. Upokojenci pač enako razmišljajo in tako naprej, ne. Pri kmetih sem pa danes pač opazil zanimivo pripombo ministra Židana, ne, ki je preprosto ugotovil, da obstajajo pač kmetije brez podmladka, oziroma kmetije brez podmladka pa stari ljudje so, ne.
In je lepo predlagal, ne, imate premoženje in glede na to, da ste stari, verjetno ne boste mogli prenesti pač obdavčitve. Ne, ampak to terja pa pač malo inovativnosti in dati mogoče svojo zemljo, ki je sam ne zmoreš obdelovati, v najem sosedu, ki je mlad, pa nima zemlje, ne, pa bi rad obdeloval. Mm-hmm. Mogoče je to brezplačen najem ali pa nizko cenovo najem, hkrati on nosi tiste take stroške. In mislim, da z tako inovativnostjo bi se posod dal kar dosti delač prijeti. Ampak, če se vrneva na tisto izhodišče, ki so si ga zastavila, ne, dobro vprašanje. A v Sloveniji so politiki, ki so pripravljeni za interes Slovenije tvegati svoj lastni interes? Pa ja, pa svoj lastno se postavlja v letu 90, pa peva, če se jih najdeva. Jih najdeva politike. Jaz, ja. Jaz v tistem času vem samo za enega, v tistem neposrednem tistem času, to je Jože Pučnik. Njega sem videl kot taga. Ne? Ja. Mogoče so bili še drugi, no? Vse so najbrž tudi bili. Na prvem mestu projekt država. Projekt država, potem pa vse ostalo. Potem ja. Pa lastno zdravje, pa lastna kariera. Ne. Pa stranka. So bili, ni bil samo Jože ja. Pučnik verjetno. Ne. Jaz ne vem, še tudi drugih spominjam, ker so manj znana imena, ampak Jože Pučnik recimo je prav tako žarel za to, mm-hmm. za to zgodbo, ne, za to idejo. Ne. Potem so se te interesne zgodbe v času prve in druge privatizacije zelo deformirale. Ne. Jaz mislim tako, veš, da zadnjik je dal svojo stranko na roštilj zaradi tega, da prepreči parcialne interese. Ne? Uh-huh. Parcialni interes se je pa imenoval energetski lobi oziroma T6. Ne? T6 je pa... Zadnjik je dal svojo stranko na roštilj, ne? Je bil Golobič Gregor, ne? Ki, to je interesantno. Ki je potem tudi veličastno pogoril na volitvah, ne? In se ni kvalificiral v državni zbor. Je pa pač trčil v zelo, zelo pomembne interese nekega lobija, ki seveda je obstajal daleko pred letom 90, ne? In ki ima svoje vzvode moči v 60-ih, v 40-ih, pa mogoče še prej. Ne? Slišal sem, zadnjič enkrat se je Golobič ustal od mrtvih, se ga je dal videti celo na nacionalni televiziji v nekim odmevih. Ne? Ne. Sem slišal, da so potem... Tarča. Ja, no? Ja. Sem slišal potem, da se je protestiralo na svetu RTV, da temu človeku treba preprečati vstop na televizijo. Ne? To so ti politični škorpioni, ne? Ki se lobirajo tam po svetu RTV in tako naprej. Ne? O Golobiču je pa zelo možno in zanimivo govoriti zato, ker je v bistvu tako zelo anatemiziran, da sta se nad njim uspela poenotiti levica in desnica in postala prava prijatelja. Ne? Interesantno bi bilo o njim, prav na tej točki o njem spregovoriti predvsem zaradi tega, ker je že na voljo preizkus časa. Ne? T6 dejansko je kvalificiran kot kriminal, kot problem. In danes je že jasno, da ne glede na to, da so v parlamentu sprejeli soglasje, zakon, ne vem kaj že, ne, da ne sme investicija presešti 1,3 milijarde. Danes odprto govorijo, da bo 1,5 milijarde. Odprto govorijo o tem. Ne. Ko smo takrat pisali, da bo 1,5 milijarde stalo, so demantije pisali v časopisi. Jaz se spominjam, jaz sem doživel demanti na svoj članek, ko sem napisal, da bo stalo 1,5 milijarde. Ne. Da toliko ne bo stalo in tako naprej. Ne. In to je lep primer, to je zelo lep primer. Ne? Zdaj me pa zanima, ali bo tako tudi recimo pri drugem železniškem tiru, ali pa še bolj pomembno, ali ja. Bo zdaj, pustimo zdaj te investicije, ki so, mislim, drugi železniški tir se pač kaže kot podobna zgodba T6. Ja, predračuni so tam, veš, milijarda pa pol. Od 500 do milijarde pa pol. Ne? Tako ja. Od do, kratko ne. Malo poljubno. Ne? Ampak tukaj smo pa zdaj pred celo državo. Ne? Celo država je na tem, da bodi si gre v nek program, ne? da si pokliče trojko, in, ali pa ne. Ne? In dejansko tisto, kar politiki zdaj morajo početi, če hoče državo reševati, so nepopularne poteze. Ki zahteva državnika, ne pa politikanta. Točno tako, zahteva je državnika in zelo občutljivo se je pa naslavljati na ljudi, ki imajo izredno izdelen občutek za pravičnost, predvsem zato, ker so oškodvani. Ne? Ker prvo, kar nekdo reče, ki je oškodvan, kaj pa on jest, ja, kaj pa on, ne? Kaj pa moj sosed, kaj pa ona,
on segment, drugi segment in tako naprej. In zdi se mi, da zdajšnja vlada, ki pač izvaja navodila iz Bruslja, poskuša graditi prav na tem, da bi bila nepopustljiva do vseh, oziroma da ne bi bilo izjemne. Davčni zakon je to zelo dobro pokazal, ker se praktično zdaj uravnotežila predvsem ena izjema, ki so jo nekako dosegle verske skupnosti, da delujoči sakralni objekti, oziroma da sakralni objekti niso obdavčeni, ker ne bi bilo tako tudi posod druge po Evropi, ta primerljivost, ne bi jih nekako rešila, ampak drugače so pa prav, se mi zdi, izpostavili javno, da poskušajo postaviti sistem, ki naj ne bi imel izjem. Ker potem je za vse najlažji, ne? Ni več tistega preigravanja, zamer več kot takšnih in tako naprej. Ne? Ker kmetje so takoj prišli s tem, da bi bili rad izjema posebnega družbenega pomena. Ne? Seveda potem so podjetniki prišli s tem, da oni so presodni za razvoj gospodarstva, za izhod iz krize. Z nekoliko prožnosti duha in uma, ne, lahko zelo hitro našteješ izjeme. Številne izjeme. Ne, ja, mislim, konc koncev, meni se zdi tudi kiosk, ne, en tak prostor, ne, ki bi bil vreden izjeme. Ne. Dej, zakaj? Ne, zaradi tega, ker podaja informacije, ki so državljanske, ki so za državljanovo življenje pomembne. Ne, ampak seveda se mi ali deva se postaviti v zadrego se postava pred javnostjo, ne? Pa se vprašajo, zdaj jaz bom tebe vprašal, pravzaprav, ne? Ali Slovenija ima državnika, politika, ki postavlja zdaj le ta trenutek, ali ga ima, ali imamo ljudi, ki so vredni imena državnik, tako kot recimo velika imena, tako kot Churchill recimo, ne, v času, ko je bil treba vojno zmagati, zelo podobna situacija, ne? Ali pa se pretvarjati, da ni treba iti v vojno. Ja, ne? Ali, tako ne, ali pa ne vem kdo vse, ne, skratka, velika imena, ali imamo mi zdaj človeka, za katerega lahko rečemo, da se približuje temu liku? Liku državnika? Ja. Ne. A si pripričan, da ne? Lej, parim ljudem bi dal čas, ne, da se izkažejo kot državniki. Prav za jezik me vlečeš. Ja, to je zanimivo. Ne, mislim, ulažen kviska, ne, veš, se rekel. Ne. Veš, ali je če tako, naj se politiki malo potrudijo, da jih bo v parih mestih imenovala. Za ene parim sem pripravljen dati nekaj časa. Ne. Predsednici vlade sem pripravljen dati še nekaj časa. Ne. Predsedniku republike ne. Ne. In pač, če me sprašuje še državnik ali ni, ni, ne. Ja. Karl Erjavec je državnik ali ni, če je zunanji minister, državnik pa ni, ne. Če je človek, ki se zdaj zadnje dva meseca ukvarja s tem, kako bo rešil svojo podobo, ko bo treba iti na volitve, pa tam rešvati volilni rezultat zaradi tega, ker je bilo treba potegniti neke nepopularne poteze, ne. A je evropski komisar Potočnik državnik, ne? Tega, da bi nase vzel tveganje, ne, pa bi rekel v redu, ne, prihajam v Slovenijo, pa bom v nekih nemogočih razmerah probal nekaj narediti, ne, te poteze ni naredil. Ne? Ni angažiran. Če bi to potezo naredil, ne, bi rekel, ma, fučka se mi za odgovorno in naporno funkcijo v Evropski komisiji, grem svoje veze in znanje dati na voljo Sloveniji in se zavedam, da bom verjetno ob vseh nepopularnostih, ki jih bo treba narediti, na konc nepriljubljen, rekel, ej, državnik pa ste, ne, če bi to naredil. Ampak ni, ne. Virant. Nema je predolg v politiki, ne, ima za dosti kilometrine, pa hkrati, ne, preveč menjal kurza in tako naprej. Ampak ima pa neko pravno pamet, ne, ki jo rabimo na nek način. Sistemsko pa poskuša delovati. Nekaj ima, ne. Veš, nekaj ima, mislim, nekaj, kaj sem, ne, konc koncev tudi ta
njegova ambicija, ne, da se začne bost z županskim lobijem, ja. Pa da racionalizira število občin. Ne. So neki elementi. To njegovo ambicijo bi pozdravil sam naenkrat kakšnega žara, da bi racionaliziral število občin, v zadnjih tednih ne opažam več. Ne. Potem, ko so se občine postavile na zadnje noge in povedale, da bo pa to da ta operacija predpostavlja zelo visok politični strošek. Medklic, Španija gre iz recesije, to veš, ne? Ne imajo srečo pri tem. Ja. Upam, da mi ne stopamo na tisto stopnico, kjer so oni začeli. Ne? To, ja. To je bilo s tem mišljeno, ampak kakorkoli že... Ampak, če ti mene sprašuješ glede državnikov, zdaj pa ti povej. Ja, jaz bi se na vsak način pridružil tvoji oceni, da predsednik države, slovenski predsednik države, absolutno po mojem mnenju ne igra simbolne vloge, kot mu pritiče. S tem to ne pomeni, da bi moral dajati operativne predloge, to ne pomeni, da bi moral se kakorkoli angažirati ali pa tako, kot on sicer je počel hoditi po košarkarskih tekmah in izvajati prve mete, pa se po možnosti kakšno kito pretegant, ampak čisto preprosto zasedati simbolne pozicije in preprosto državljanom pokazati, da Slovenija je država za svojim vrednostnim sistemom, bi moral ta vrednostni sistem zelo močno izpostaviti, ga zelo močno zagovarjati in ga držati v zelo, zelo močni pozornosti. To je prvo in drugo. Drugo, kar je, verjamem za premijejko Bratuškovo, da Sloveniji hoče dober, ne vidim pa, da bi bila en, kako ne rečem, vizionar s presežki, česar pa ji ne zameram in v tem smislu bi dal priložnost. Ne? In mislim, da zdaj si bom sam nakopal kritiko javnosti verjetno, ne, da, če smo že pri tem, pri politikih, jaz mislim, da te zahteve, da bi ona bila superman ali pa superwoman, so nerealne. Jaz mislim, da ona je od zjutraj, ko se zbudi, pa do zvečer, ko gre spat, zasuta s tolkimi problemi, da se kakšnih vizionarskih izletov preprosto ne more prvoščati. Niti zato, ker zato nima potencijala, drugič pa tudi, če bi ga imela, bi jo čas povozil. Smo preprosto v preveč hektični situaciji. Tretja stvar, ki se mi zdi, je to, spet si bom poskušal nakopati zamero javnosti, osebno mislim, da je državni aparat preveč rigiden, da nima samo iniciativnosti, kakršno bi jim zakon dovolil. Ne? To je, ne vem, eno je to, da branimo javni sektor, da se ne mesari po njem. Drugo, kar je pa to, da ta javni sektor vendarle mora delovati intimno, na ravni individualne etike, tako kot da bi delal za lastno firmo. Ne? Ko pride zjutraj v službo, reče, jaz moram pa nekaj narediti. Ne? Mi imamo v medijih relativno boljše pozicijo glede individualne odgovornosti pač, ali pa individualne etike v tem, da se pod svoje izdelke podpišemo. Ne? In potem že ta moment samodokazovanja deluje pač v toliko, ne? Pod to, kar se ti podpišeš, želiš, da je dobro. Ne? Medtem, ko biti anonimus v javni upravi terja veliko več tega državniškega poguma, da enostavno rečeš, jaz bom pa eno stvar naredil za to, kar hočem jo res dobro narediti, ne glede na to, ali mi bodo ljudje javno ploskali ali ne, ampak ta stvar bi bila lahko bolj učinkovita. Ne? Tako da je ta politična zajeda, pravzaprav, ki jo v bistvu očitamo politikov, na nek način lastnost naroda in lastnost države. Ne? Potem, dobro, o SDS-ju in Janši sploh ne bom govoril, ne, ker to je slepo črevo neke mentalitete, ki je absolutno razdiralna in neproduktivna. Ne. Nima smisla zgubljati besed. Ne. Pri SLS-u se mi zdi, da so zaspali v retrogradnih temah. Ne. Plutonbodne ideologije, žal. Ne. Prej, ko so se pa gospodarsko orientirali, so bili pa pravzaprav sinonim za lobije in lobiranje. Nova Slovenija se poskuša pač postaviti na potencialnih ruševinah SDS-a. To dela na zelo naroden način. Čeprav je bila tist predlog predsednice, da bi naredili ene sorte vse narodni projekt za rešitev države, zanimiva ideja, ne? Zanimiva, recimo. Bodo imeli kongres 9. novembra. Ja, zanimiva ideja pač, ne?
Na obletnico padca Berlinskega zidu so se omislili kongres. Ja, sej, en kup simbolov, no, bomo videli, kaj bodo naredili, ne? Jaz to dosti ne vrem. Ja. Veš kaj, če vam idva še dolg tlele nepremično sedela, ne? Ja. Bova padla pod nepremičnine. Že sam to moramo zdaj zaključati, ne? Da poskušava ne, izdelati. Se mi zdi pomembno povedati sledeče, ne? Da bolj kot lik politika, s katerim bi se v Sloveniji dalo primerjati, obstaja lik praznine, ki vleče v tisto, kar bi naj bilo. Ne? In ta, to se mi zdi, da bi bilo ključno, da ključen prispevek, da je v Sloveniji vendar treba izdelati nek lik, ki ga ni in ga prevzeti kot štandard, a ne? Državnika. Da ne naštjeva naprej, da ne bova čas ubijala. Pa potem noter tja nekoga naseliti, mogoče. Ne, se če stvar prav postavlja na samo vleče. Ja. Dobar, glede na to, koliko časa debatirava, ne, in da sva postala nepremična, ne, ja. Končujeva danes razpravo zato, da se izognemo temu, da sama padava pod režim davka na nepremičnine. Dobre, v redu.